Dobro dan, želim lep pozdrav vsem zbranim na tiskovni konferenci po skoraj jubilejni 150. seji Vlade Republike Slovenije. Najprej z mano ministr za razvoj in evropske zadeve Mitja Gaspari, ki je imel danes na vladi dva zanimiva zakona, predlog zakona o razvojnem načrtovanju in predlog zakona o spremembah zakona o prevzemih. Pa še pokomentiral bo kakšne aktualne zadeve, minister, izvolite. Hvala lepa. Dobar dan. Prvi akt, to je zakon o razvojnem načrtovanju, je v bistvu akt sistemske narave, ki skupaj z zakonom o javnih financah, ki tudi prihaja državni zbor, poskuša sistematično urediti področje nacionalnega planiranja oziroma načrtovanja. Situacija v Sloveniji že dolgo časa po osamosvojitvi je bila precej neurejena na tem področju. Sprejemali so se akti različnih vrst z različnimi nameni, ki so se vsi imenovali najmanj strateški, če nekaj več, med seboj nepovezani, velikokrat nasprotujoči, predvsem pa v veliki meri neskladni z strategijo razvoja Republike Slovenije, ta pa v precejšnji meri neskladna z letno sprejetimi proračuni. Se pravi, velik promet in mehen zaslužek bi lahko na kratko rekli. Zato smo šli pregledati vse dokumente, ki so v tem času nastajali in so še veljavni. In vam samo kot primerjavo povem, da recimo, če pogledamo te tri osnovne cilje, tudi na evropskem področju, to se pravi Evropa 2020, ki je poskušala sistematično povzeti tri zadeve, ki so pomembne za kvalitetno in vzdržno rast, to je pametna rast, vključujoča rast in pa trajnostna rast, imamo pri nas na področju pametne rasti 37 veljavnih dokumentov, 6 jih pa pripravi in to kar za obdobje do 2020. Na vključujoči rasti jih imamo 17 veljavnih in 3 v pripravi in na trajnostnem razvoju 26 veljavnih in 9 v pripravi. Zdaj si lahko predstavljate, kako bo izgledala dokument, ki so poimenovali strategija razvoja Republike Slovenije v letu 2020, ko je že polovica dokumentov ta trenutek v nastajanju, ali so pa že napisani. To samo kaže, kako časovno in vsebinsko je stvar neurejena in kako posamezni resori znotraj vlade v prejšnjih sestavah in tudi zdaj si predstavljajo, kaj je strateško planiranje v Sloveniji. To poskušamo sistematično urediti, da se pove, kaj je hierarhija osnovnih dokumentov v tej državi, ki oblikujejo in definirajo razvoj. To je strategija razvoja Republike Slovenije in to je državni program na tem področju kot izvedbeni dokument in potem potem sektorske strategije in pa drugi dokumenti, kot so resolucije, ki pa morajo biti usklajeni z temi dokumenti in zato skrbi vlada oziroma minister pristojen za razvoj, da v bodoče ne bo prihajalo do dihotomije oziroma nasproti, kar se tega tiče. Pomembno je, da je razvojno načrtovanje od zgoraj navzdol. Vsako nacionalno sistem planiranja razvojno načrtovanja mora biti od zgoraj navzdol, če je od spodaj navzgor dobimo samo upravni socializem, ki je sicer deloval pred desetletji, danes pa ne more več. In je seveda to, kar je regionalnega v Sloveniji, je lahko seveda avtonomno in pa lokalno, samostojno, pa vendarle, ko se poskuša narediti celota, mora upoštevati osnovne omejitve, ki jih daje nacionalni načrti oziroma razvojni dokumenti. Zaradi tega je tudi zelo pomembno, da je državno finančna struktura nacionalnega planiranja organizirana po prioritetah kot programsko financiranje, zato programski državni proračuni bilo bi zelo dobro tudi programski proračuni na lokalni ravni, čeprav imamo preveč občin, ampak ne glede na to, tudi lokalna ravna bi se morala v to upeti, sicer pa imamo to dihotomijo med načrtovanjem na ravni države in pa tistim, ki se dogaja na lokalni ravni, ki se potem pozna skozi neusklajene programe, ukrepe in aktivnosti, ki pripeljajo do suboptimalnih rezultatov za celotno gospodarstvo slovensko. Poleg tega, da smo definirali v tem zakonu vse dokumente, je poleg tega zakon, ki je relativno kratek, pa upam dovolj jasen, tudi kako se te dokumenti lahko spreminjajo, na kakšen način in pa kakšno je spremljanje in poročanje. Za Slovenijo je značilno, da ima ogromno tako imenovanih razvojnih dokumentov, bistveno manj kazalcev in indikatorjev, ki bi pojasnevali cilje takih dokumentov, še manj pa spremljanja in evalvacije učinkov delovanja takih
programov. To se pravi, veliko napisanega, malo pa dejansko v praksi izvedenega na način, ki bi ga lahko ocenili kot uspešnega, ker uspešnost sploh ne merimo. Ali pa samo slučajno. To so te osnovne karakteristike tega dokumenta. Kot pravim, imamo zdaj zelo jasen pregled na tem, kaj se v tej sferi dogaja. To je pomembno tudi zaradi evropskih dokumentov, da bomo enostavno znali povezati prednosti, ki nam jih dajo Evropa in njeni finančni viri z našimi prioritetami in pa načinom financiranja. In če se bo ta zakon skupaj z zakonom o javnih financah, ki kot pravim prihaja, sprejel hkrati, je to dobra popotnica za to, da se začne naslednji ciklus srednjeročnega planiranja v Sloveniji na malo bolj sodoben, urejen in pregleden način. Kar se tiče tega zakona. Kar se tiče zakona o prevzemih, to je predlog sprememb in dopolnitev, gre za zakon o prevzemih, seveda v vsaki državi ne bi skrbel predvsem za interese konkurence na trgu, predvsem pa za zaščito malih delničarov, ki nimajo zaščite, kot jo imajo veliki delničari. To je osnovni namen kakršnega koli zakona o prevzemih. V Sloveniji zaradi načina lastninjenja, ki je potekal v preteklosti, so se zgodile mnoge stvari, ki so lahko v nasprotju s tako normalno zakonodajo o prevzemih v državi. Predvsem se je zgodilo to, da so veliki delničarji oktroirali moč nad malimi, da malimi niso mogli sodelovati pri odločanju o pomembnih spremembah v podjetjih in da je ta povezava velikih delničarjev, ki so bili med seboj navzkrižno povezani, prinesla do oblikovanja mrež in omrežji, ki seveda potem skozi zakon o prevzemih iščejo poti in stran poti, kako doseči svoje interese, kljub omejitvam, ki jih tak zakon daje. V teh spremembah zakona so predvsem razložene nekatere spremembe zakona, v tistem smislu, ker je bil zakon nejasen, kot je to, recimo, da se ponovno in bolj jasno definira, kaj je terminska pogodba, da se recimo ta zakon uporablja, če je ciljna družba, ne samo delniška družba, pa tudi DOO in se pove pod kakšnimi pogoji. Potem sta pa dve pomembni stvari, ki sta za ta zakon ta trenutek pomembni. Ena je ta, da se oseba, ki je kot upnik zaradi izvedbe finančnega prestrukturiranja dosegla prevzemni prag oziroma dodatni prevzemni prag s pridobitvijo vrednostnih papirjev ciljne družbe, ki je v postopku zaradi insolventnosti po zakonu, ki ureja finančno poslovanje, postopke zaradi insolventnosti prisilne prenehanja ni dolžna dati prevzemne ponudbe, ker je po sebi logično. Ni bilo pa tako urejeno, zaradi tega je bila agencija za trg vrednostnih papirjev veliko krat v nemogočem položaju. Če se želijo nekatera podjetja prestrukturirati, in za mnoga je to pomembno, predvsem tista, ki imajo perspektivo normalnega delovanja, so upniki, ki so prevzeli neke lastniška pooblastila oziroma upravičenja, ne more zaradi tega biti obsojeni na nek prevzemni prag, ki bi potem silo, da podjetje v celoti prevzame, ampak ga v bistvu prestrukturirajo z namenom pretežama, da bodo lahko kasneje to svojo naložbo prodali. To se pravi, v tem primeru je ta poleg še nekaterih drugih, recimo tudi na podlagi izvršljive odločbe izdane v kazenskem oziroma prekrškovnem postopku, to je druga taka primerna vsebina, ki je opravičena tega, da bi bilo treba predati prevzemno ponudbo. In na drugem mestu prevzemne ponudbe ni dolžna dati banka oziroma banka država članica po zakonu o bančništvu, ki je prevzemni prag oziroma dodatni prevzemni prag dosegla s pridobitvijo vrednostnih papirjev ciljne družbe na podlagi unovčenja, zavarovanja, katerega predmet so bili vrednostni papiri ciljne družbe. Če hočete pridobljene delnice iz tako imenovanih tajkunskih kreditov, kolikor je ta beseda tajkunska zdaj že udomačena, je pa dodano k temu iz vrednostnih papirjev ciljne družbe, ki jih je banka pridobila na način iz prvega odstavka tega člena, banka ne sme uresničevati glasovalnih pravic, kar je normalno, ker bi sicer prišlo do različnega tretmana različnih lastnikov v posamezni družbi. In tretjič, za banko, ki je oproščena obveznosti dati prevzemno ponudbo po prvem odstavku tega člena, nastane obveznost dati prevzemno ponudbo po preteku 2 let od pridobitve vrednostnih papirov na način iz prvega odstavka tega člena. Torej, prehodno obdobje za konsolidacijo take transakcije ali pa prevzemne oziroma take pridobitve vrednostnih papirov je 2 leti in o pridobitvi vrednosti papirjev na tak način iz prvega odstavka mora banka obvestiti agencijo ustrezno v 3 dneh od pridobitve. To sta dve najpomembnejši
spremembi. Potem je še nekaj manjših, tudi spremembe recimo takih, da so se tolarski zneski spremenili v evro, ker je pač zakon bil sprejet in nepopravljen do zdaj, kljub temu, da smo prevzeli evro. Smatram jaz osebno, da je ta sprememba dobra, da je dobra zaradi tega, ker bo omogočala, poleg tega, da spoštujemo osnovna pravila prevzemnega poslovanja, delovanja, tudi možnost restrukturiranja finančnega in siceršnega slovenskih podjetij skupaj z finančnimi posredniki, ki se teče zelo slabo in težko v Sloveniji, predvsem na račun nedelujočega ali slabega delovanja bank ali pa pomankljivega. Pa vendarle s tem in z spremembo zakona o insolventnosti, ki je tudi v postopku, ki ne bi ukrepil člen 199, ki omogoča upnikom, ki vložijo denar v tako firmo, da prevzamejo vse nadzorne in pa upravljavske funkcije takoj. To zdaj ni mogoče in to poskušamo zdaj reči, da bi takoj z uplačilom in potrdilom sodišča o tem uplačilu ti novi lastniki prevzeli vse nadzorne in upravljavske oziroma korporacijske funkcije. Ne pa, da se nam, kot se nam zdaj dogaja, morajo čakati do konca prisilne poravnave, med tem časom pa stari lastniki in management seveda firmo dokončno uničijo. Ne? Take primere poznate predvsem v gradbeništvu in do zdaj niso prinesli nobene posledice za tiste, ki so to tako delali in se tako obnašali. To sta te dve bistveni spremembi v tem zakonu. To je tudi ena zadeva, ki je vezana na širši sklop kratkoročnih ukrepov, ki jih vlada želi sprejeti oziroma jih bo sprejela. Vezani so na to, kako je z upravljanjem, vodenjem bank, ki so delni pretežni lasti države. Glede na gospodarska gibanja, kakršna so in situacijo v gospodarstvu, je nemogoče, da je to delovanje tako pasivno. Mi v Sloveniji ne potrebujemo slabe banke kot posebne inštitucije. Slabe izkušnje Irske so na tem področju same po sebi dovolj povedne in to pri nas ni potrebno. Potrebno je pa, da znotraj bank, in to ponavljam še enkrat, ker je to važno tudi za agencijo za upravljanje kapitalskih naložb in za te banke organizirajo posebne oddelke za restrukturiranje, ki ne morejo biti združeni z oddelki za kreditno dejavnost, v katere morajo biti posebni profili kadrov, če jih banke nima, jih lahko kupijo na trgu, ki se morajo ukvarjati z prestrukturiranjem tistega portfelja, ki so si ga banke pridobile in so ta podjetja, katerih del so tudi portfelji bank, zdaj v težavah, ne zgolj zaradi lastnih napak, ampak tudi zaradi gospodarske krize. Gospodarska situacija v Evropi se ne izboljšuje, se poslabšuje, kar pomeni, da je aktivno delovanje na tem področju restrukturiranja nujno in žal ga ne morejo upraviti druge inštitucije kot tiste, ki so v podjetjih aktivno bile vključene do zdaj. Med njimi pomembno, v Sloveniji še posebej, ker je kapitalski trg nerazvit, banke. In banke se ne morejo postaviti v situacijo, ko rečejo, da je njihova osnovna naloga počistiti, tako zdaj rečejo, zmanjšati izpostavljenost svojim poslovanjem do podjetij, selektivno da, ne pa generalno. Zakaj? Iz preprostega razloga, ker seveda drugih financerjev za normalno delovanje gospodarstva ni. To sicer ne pomeni, da morajo banke nalagati v slabe naložbe, ni pa res, da nikakršnega povpraševanja po dodatnem kreditiranju v Sloveniji ni. Ob približno enaki rasti kot v evroobmočju je naša kreditna rast negativna, v evroobmočju je pa pozitivna in tudi tam imajo enake probleme mnoge države, od Nemčije, Avstrije in še koga, kjer so banke morale vstopiti v aktivno restrukturiranje nefinančnih gospodarskih družb. Poglejte si primere Avstrije, Nemčije, Italije in še koga in boste videli, da je to seveda normalna praksa. Jaz tudi še enkrat ponavljam, da računamo na Banko Slovenije, da bo tukaj izbrala pametno kombinacijo ukrepov, s katerimi bo v spremenjenih okoliščinah dosegala svoje zahteve na način, ki ne bo zmanjševal potencijala za gospodarsko rast, ker bi sicer to bilo kontraproduktivno tako za banke, Banko Slovenije kot državo v celoti. Ta ukrep, kot sem ga pa omenil, glede prevzemov je zato v to smer tudi naravnan, pri čemer ne škodi osnovnim principom prevzemne zakonodaje, medtem ko zakon o razvojnem načrtovanju poskuša narediti nekaj več reda na tem področju, ki je za nadaljni razvoj Slovenije pomembno. Seveda pa nobena od teh zakonodaj ne bo pomagala, če bomo ostali v ujetniki sistemskih ureditev, ki omogočajo referendumsko odločanje o vsakem vprašanju,
ki je pomemben za razvoj Slovenije, ker je to prenašanje odgovornosti na neprave naslovnike, ker tisti, ki bi morali odločati, ali ne odločijo, ali pa se skrivajo za tako imenovano voljo večine na referendumskih odločitvah. Če te spremembe ne bo, potem je Slovenija bolj ali manj na poti večje krize, ki jo bojo najprej spoznali tuji upniki, šele kasneje, ko bojo države prevelike, pa tudi domači odločevalci na političnem in drugačnem parketu. Hvala. Hvala ministra za to razlago. Prosim za vprašanje. Marija. Jaz imam vprašanje. Ja, mislim, me zanima, ali Slovenija glede na turbulenco na evropskih trgih še razmišlja o morebitni zdaj še ene obveznice v letošnjem letu? Glejte, na to vam sigurno ne moram odgovoriti, ker se o teh stvarih ne govori naprej, ne poveduje. To je stvar zakladnice, ki ocenjuje situacijo na trgu, proučuje možnosti in pa trenutek, ki bi bil ugoden. Kot sem pa prej omenil, generalna karakteristika evropskega kapitalskega trga je, da se situacija poslabšuje, da se prebitki na srednjeročne obveznice povečujejo, ne samo Slovenija, pa tudi mnogim drugim državam za eno izjemo, Nemčije. In da ta tendenca očitno ni kratkoročna, ampak zna biti dolgoročnejša. Slovenija kot mnoge druge države mora seveda servisirati svoj javni dolg, banke morajo servisirati svoje dolgoročne obveznosti do svojih upnikov, torej gre za en splet stvari, ki jih je treba pametno, razumno, trezno ocenjevati in seveda tudi pravočasno reagirati. Pripraviti se moramo ne zgolj na ukrepe, ki pomenijo strukturne prilagoditve, ki so seveda nujne v Sloveniji zelo težko dojemljive, ampak tudi verjetno moja ocena je v naslednjih mesecih tudi nam bolj krizno ukrepanje podobno tistemu, ki je bilo nekje ob koncu leta 2008. Znaki v svetu so slabi, reaktivnost v Evropi in v evroskupini je sicer pozitivna, pa vendarle očitno jo trgi ocenjujejo kot slabšo od te, kot jo ocenjujejo sami akteri politike. Trgi pričakujejo nemudoma rešitve na tem, kako rešiti vprašanje solventnosti večine držav evroobmočja, še posebej pa tisti, ki so v raznih programih reševanja njihovih držav. Če odgovorov na ta vprašanja na konsistenten način, v relativno kratkem obdobju, poleg tistega, kar je evroskupina že dala v mesecu juliju, ne bo, potem se zna zgoditi, da bojo situacija še bolj zapletla in seveda ob zapletenju take situacije so v težavah, ne glede na svojo lastno situacijo, države, ki so na ekonomski ali pa geografski periferiji, glede na to, da obstaja očitno na kapitalskih trgih neka zelo jasna orientacija na tako imenovani one-way bet, to se pravi, investitori lahko relativno brez tveganj špekulirajo na sovereni dolg posameznih držav evroobmočja, ker imajo v zadju enotno valuto in jih seveda to ne stane kakšnega velikega tveganja. Če to ne bi bilo tako jasno, bi seveda tega špekuliranja na posamezne države bilo manj. Ker je nemogoče oceniti, katera država kdaj pride na vrsto v tem procesu to vrstnega obnašanja, je tudi za nas zelo pomembno, da imamo pripravljene ukrepe, ki so zgolj strukturne narave, pa imajo tudi značaj kratkoročnih ukrepov, o kateri bo vlada še razpravljala in bo tudi verjetno v najkrajšem času skupaj z Banko Slovenije in pa bankami pripravila. Hvala. Še kaj so Vesna? Vesna Zadravec, RTV. Vprašanje bi imela, na današnji seji ste obravnavali tudi zakon o javnih financah, pa me zanima, zakaj ga niste potrdili oziroma kje se zapletlo? Ker se mene tiče na minornih stvarih, za nekatere ministre pa na manj minornih, to so, bi rekel, bolj način, kako se izvršuje proračun, na bistvenih elementih, glede fiskalnega pravila in pa fiskalnega sveta, ni več odprtih vprašanj in naslednji teden bo ta zakon verjetno še pred torkom tudi na vladi sprejet. Lahko poveste, kje pravzaprav se bo najbolj vrčevalo ali pa na katerih področjih, zato da bomo zagotovili, da bo vendarle ta javni dolg 45% BDP, da ne bomo presegli tega? Ja, najboljše vrčevanje je, če proračun ima primankljaja. Stališča dolga seveda, ne? Ker je dolg samo zbirek večletnih primankljajev ali
praviloma, je še neki drugi element, pa ta je glavni. Ja, tisto, kar je bistveno za Slovenijo, in to mislim, da vemo vsi, samo nočemo si priznati, je, da je letošnji rebalans relativno še vedno zelo mil rebalans, ali pa popravek proračuna, če želite, da zahteve ekonomskega okolja v Evropi, predvsem pa finančnega, in situacija v naših javnih financah zahteva v naslednjih dveh letih ostrejše reze. In vsi možni interesi slovenski, ki se izražajo tako drugače na cesti ali v parlamentu ali kje drugje, bodo postopoma dojeli, da parcialni interesi še ne pomenijo tudi globalnega interesa Republike Slovenije, da bo treba kdaj zamenjati vrstni red zastopanja teh interesov, da bo najprej globalni interes Slovenije na vrsti, potem bojo pa morda lahko tudi parcialno, sicer dobro organizirani interesi, prišli do izraza. Če se ta vrstni red ne bo obrnil, potem je to najboljše povabilo k resnejšim kriznim situacijam v Sloveniji. Mi smo za to referendumsko kampanjo sredi poletja si ustvarili za najmanj 200 dodatnih točk pribitka na naš javni dolg na mednarodnih trgih. To nekateri takrat niso verjeli, zdaj je to dokazano. In nadaljne obnašanje od te vrste bo pripeljalo ta slika, če jo lahko ogledate, tisti, ki spremljate Bloomberg ali pa podobne inštitucije, boste to lahko videli, ne, kje, kako se to, ta krivulja desetletne obveznice, recimo slovenske, giblje, ne, v primerjavi z drugimi. To je najboljše, to je najboljša ocena tega, ali je Slovenija sposobna, kot bi rekli, izvesti tisto, kar mora, ne glede na politične razlike. In ko nas obtožujejo, da na področju konkurenčnosti ni bilo nič narejenega, poglejte, koliko referendumskih točk je padlo, ki so bile povezane z izboljšanjem konkurenčnosti, zmanjševanjem dela na črno in izboljšanjem situacije na trgu dela. To ima vse, to vse za sabo posledice. Taki ukrepi, ki se ne sprejmejo, seveda niso neutralni ali niso nepomembni, so pomembni in seveda s tem, ko zgubljamo čas, zgubljamo tudi denar. Tako da, če že bo prišlo do kampanje politične za nove volitve, mislim, da bi to moralo biti osnovno vodilo, pa ali so to politične stranke, sindikati ali kakšne druga nepolitična združenja, ki se želijo pretvoriti v politične stranke. Mogoče sam pod vprašanje tukaj skratka, govorimo bolj kot ne v rezih v javnem sektorju. Če gre za proračun državni, potem bi rekel, so težko rezi še kaj druge, razen tega, da bi po mojem mnenju bilo potrebno bistveno zmanjšati subvencije v gospodarstvu in jih zamenjati v obsegu, kot bi se subvencije zmanjšale za davčno olajšavo generalno, za poslovanje podjetij, ker je bistveno boljše, da izbirajo dobra podjetja trg kot država. Država jim pa lahko pomaga bistveno bolj ustrezno z takšnim ukrepom, kot pa z velikim obsegom subvencij, pa nas je subvencij za približno 2% družbenega proizvoda samo v gospodarstvu. Potem bomo videli, če bodo menedžeri to podprli, kar bi verjetno morali, vsi, ne, tudi tisti, ki dobijo zdaj subvencije, ker bi na ta način so vzpostavili boljšo konkurenčno okolje za delovanje podjetij in gospodarstva. To bo tudi moj predlog v sedanji razpravi na vladi o tem, glede proračuna 12 in 13, da bi lahko večji del subvencij, ki jih ima predvsem ministrstvo za gospodarstvo, zamenjale drugačne oblike spodbujanja gospodarske rasti. Prvo, še zadnje vprašanje, če ne, minister, najlepša hvala za podrobna pojasnila. Zdaj pa vabim še predsednika vlade Boruta Pahorja, ki bo spregovoril o ostalih točkah današnje seje vlade in kot ponavadi odgovoril na vsa aktualna vprašanja, ki jih te dni najbrž ne manjka. Mislim, da je kar prav, da gremo na vaše vprašanje. Prav. Potem pa kar zvoli, ja, zvoli, tudi ja. Tudi ja, zdaj ste ja. Gospod predsednik, v minulih dneh so potekala zaslišanja ministerskih kandidatov v državnem zboru. Ocene so bile pozitivne. Kakšen je vaš prvi odziv ali po vašem mnenju to, kaj pomeni tudi o glasovanju v državnem zboru, hkrati tudi o zaupnici? Na drugi strani so pa tisti, ki niso podprli kandidatov, povedali, da nimajo nič proti kandidatom, temveč ne podpirajo vlade in da bodo tako glasovali tudi na sami seji. Kaj menite na to? Najprej bi vas rad spomnil, da sem se odločil predlagati
listo kandidatk in kandidatov za popolnitev ministerskih mest po svoji vesti, v prepričanju, da je v teh okoliščinah, ki so zlasti glede finančne, gospodarske in socialne prihodnosti precej negotove, najboljša izbira med možnimi za Slovenijo. V tem prepričanju stojim za to odločitev tudi danes. Danes toliko bolj zadovoljen, ker je za nami tisti del tega procesa, ki zadeva podporo kandidatkam in kandidatom. Jaz bi se rad zahvalil poslankam in poslancem, ki so podprli kandidatke in kandidate, tudi tistim, ki tega niso storili, pa so eksplicitno ali med vrsticami povedali, da je bila to v danih razmerah dobra izbira. Temu stališču bi se rad po koncu zaslišan pridružil tudi sam. Ne samo glede na dane razmere, tudi sicer mislim, da je zdaj državnemu zboru dana v njegove roke suverena odločitev o usodi slovenske vlade. Pred seboj ima kompletno zasedbo ministerskih položajev na čelu s predsednikom vlade, ki je, tako kot vsi moji kolegi in kolegice, prepričan, da lahko z zelo zapletenimi, nepredvidljivimi, zelo zahtevnimi meseci, ki so pred nami, opravi v korist države in blaginje njenih ljudi. Na svojo nalogo dobro in uspešno. Državni zbor bo presodil, ali naj tako zaupnico izreče ali ne, in tako kot sem ravnal sam po svoji vesti, tako kot so se po svoji vesti odločali kandidatke in kandidati, da so dali soglasje za kandidaturo in poslanke in poslance pri odločitvi glede njihove primernosti, tako se bo zdaj odločil državni zbor v torek. Še pred tem bom državni zbor nagovoril z glavnimi poudarki in zakaj menim, da bi bilo v danih okoliščinah vlado primerno podpreti, kljub temu, da je manjšinska. In s tem ne je zaključim. Ko se bodo poslanke in poslanci odločali o podpori ali zavrnitvi podpore vladni ekipi, naj imajo pred očmi dejstvo, da mi večinske avtomatične podpore v državnem zboru nimamo. Jaz ne grem z radovednostjo v parlament pogledati, ali vlada, ki ne bi imela domnevno večinsko podporo, to še uživa ali ne. Jaz vem, da vlada ta hip in že dolgo časa večinske podpore formalno nima. Torej, ni to vprašanje, ki se zastavlja parlamentu in javnosti. Parlamentu in slovenski politiki ter najširši javnosti se zastavlja vprašanje, ali je ne glede na to, da poslanec ali poslanka, poslanska skupina ne podpira vlade, v tem primeru glasuje za zaupnico, ker meni, da je od vseh možnih izbir ta za koristi Slovenije in njenih ljudi najboljša. Če se bodo tako odločili, bodo podprli vlado. Če se bodo odločili drugače, in to pravico imajo, bodo glasovali drugače. Vedela, kako bo glasovala razen nepovezanih poslancev in Slovenske nacionalne stranke, menijo, da pravijo, da se še niso odločili. Z nepovezanimi poslanci ste se sestali ta teden. Kakšen je izkupiček teh pogovorov, ste zadovoljni oziroma kakšne so bile mogoče njihove zahteve, predlogi? Kot sem vam že bil povedal, sem na začetku tega procesa dal zavezo ali pa, če želite, povedal, da si za glasove ne bom posebej prizadeval, kot je to sicer običajno pri običajnih časih. Časi, v katerem živimo, niso običajni. Zato je tudi moje ravnanje temu primerno. Jaz sem se odločil po svoji vesti. Vlada, tudi danes, ta, ki je že na svojih položajih, in ta del, ki utegne prid z glasovanjem o zaupnici, bo po svoji najboljši vesti v skladu s prisego opravljal svoje delo do imenovanja nove vlade.
Če pa bo državni zbor presodil drugače, bo prevzel odgovornost za razmere v državi. Vlada namreč ne bo več po izglasovani zaupnici odgovorna za vodene države, saj ne bo imela več polnih pooblastil. Jaz menim, da bi bilo to za državo slabo. Smo pred tedni in meseci, ki so polni neznank, razen ene, da gredo stvari iz slabega na slabše na mednarodnih finančnih trgih in v globalni ekonomiji in da tako kot v nam primerljivih državah, tudi pri nas lahko pričakujemo znižanje napovedi gospodarske rasti. Če je temu tako in tako je, žal, potem rabimo odzivno vlado, ki razume vsaj v strateškem pomenu naravo problemov, s katerimi se sooča in jih zna regulirati. Če bi ocenil, da temu nisem kos ali da temu ni kos vlada, ne bi predlagal glasovanja zaupnice. Menim, da sem z ekipo, ki bi dobila zaupnico, temu zelo zahtevnemu delu kos. Naj samo povem, kaj je posebnost teh neobičajnih razmer, v katerih smo, ob nadaljevanju finančne krize iz leta 2008, ob poglobitvi gospodarske v drugi polovici leta 2011. Kriza smo, priča smo tudi institucionalni krizi v Sloveniji in v evropskem območju. V Sloveniji zato, ker nam pravzaprav institucionalni okvir onemogoča, da bi lahko izvajali reforme brez zelo lahkega ugovarjanja z vetom ali referendumom na njihovo potrebnost. In tega problema ni mogoče rešiti čez noč, lahko pa ga seveda poslabšamo, če ob tej institucionalni zanki ne bomo našli hitrih in za Slovenijo koristnih odgovorov na institucionalne probleme in njihove možnosti rešitev, ki se bodo ponujale znotraj evroobmočja in Evropske unije. In če ste danes poslušali nastop predsednika Evropske komisije Barrosa pred Evropskim parlamentom, če ste slišali nastop gospodarskega evropskega ministra Rena, če ste poslušali nekatere druge vodilne ljudi evropske politike, lahko vidite, v katero smer grejo razmišljanja o rešitvi institucionalne krize znotraj evra in Evropske unije. Približno tja, kjer sem bil tudi sam napovedal brškone njihovo reševanje. Tako da, moja vlada za naravo krize, v kateri smo in se poglavlja, občutek ima, razume v glavnem njene razsežnosti in razume tudi poti, ki lahko Sloveniji zagotovijo, da se iz te znova porajajoče in zaostrene ter bolj globoke finančne, gospodarske in tudi institucionalne krize uspešno izvlečemo. Zato se seveda borim za to, da bi dobili glasove poslanki poslancev, vendar ne tako, in to je odgovor na vaše vprašanje, da bi kogarkoli posebej pripričeval, da to stori zaradi tega ali onega. Navedel bom in vsem ponavljam splošne razloge in splošne argumente taki odločiti uprit. Ob razumevanju, da se lahko odločijo tudi drugače. Ni drugače ni bilo na sestanku z nepovezanimi poslanci. Oni so prosili za sestanek in na ta sestanek sem jih tudi zelo rad povabil, imeli smo kvaliteten razgovor, drugi so za take sestanke niso odločili in jih tudi nisem prosil za nje. Prav je, da poslanci po svoji vesti sprejme odločitev, ta odločitev bo o vašem življenju odločala veliko bolj kot morda kakšna druga odločitev v zadnjem času, pa je prav, da jo poslanke in poslanci sprejmejo po njihovi najboljši vesti in z njo bomo tudi seveda morali živeti, taka ali drugačna. Izvolite. Samo vprašanje, kakšno je vaše mnenje glede priznanja Palestine zdaj pred Generalno skupščino Združenih narodov? Pred časom se je dalo razumeti, da so neke razlike med vami in recimo stališčem predsednika Turka? Moje stališče v razgovorih z izraelsko vlado, z palestinskimi oblastmi in z vsemi voditelji, s katerimi sem se pogovarjal o tem vprašanju, je bilo enako in ga bom posredoval tudi vam.
moje znanje in izkušnje, če želite, me navajajo na to, da tako velikega problema, zlasti iznotraj okoliščin, ki smo jim danes pričali na Bližnjem vzhodu, ni mogoče dolgoročno rešiti z enostranskimi ravnanji. Ne ene, ne druge strani. A mislim, da je dozorel znova čas za intenziven dialog med obema stranema in za ravnanja v dobri veri v obojestransko korist. To velja za obe strani. Kristina, še ti? Mene torej zanima, Kristina Hacinkanala, zanima me, ali računate, da bo ta, imate neka pričakovanja pred glasovanjem o zaupnici in zanima me, kakšna so ta pričakovanja. Ali vi verjamete, da bo, da boste zaupnico prejeli? Pa zanima me še v primeru nezaupnice, mogoče samo špekulacija, vi imate potem možnost poslance prositi za zaupnico vas samih kot premijerju ali nameravate to možnost izkoristiti? Še enkrat, da ne bo nas porazumel. Jaz sem že zadnjič rekel, ne vem koliko ste morda prenesli javnosti to moje stališče. Jaz se ne borim za oblast. Borim se za reforme, ki so potrebne za to, da ima ta oblast smisel. Tako tudi ne razmišljam o kakšnih ukrepanjih samo za to, da bi večino v parlamentu dobil. Ne, ne, nasprotno. Morda bo kakšen od mojih nastopov jutri, ko bomo predstavljali predlog rebalansa proračuna in nastop pred samim glasovanjem v zaupnici, nastop, ki ga morda kakšen od mojih kolegov ne bi naredil, če bi se boril za vsako ceno za to, da zaupnico dobi. Moj nastop bo odkrit, povedal bom, kaj nameravam storiti, kaj mislim, da je bilo v tem smislu strateško storjenega v pravo smer doslej, kar mi daje verodostojno za moje ravnanje v naprej. In potem prepustil poslanka in poslanca, da se sami brez mojega posebnega truda za ali proti odločijo, tako kot mislijo. Še enkrat vam povem, njihova odločitev bo zelo pomembna. Slovenija bo, morda, če se bodo tako odločili in imajo vso pravico, po 20. septembru brez vlade. Do nadaljnega bo ostala z vidika upravljanja invalidna, dokler ne dobi novo vlado, ki bo imela polno pooblastila. Če bodo poslanci menili, da je to manj velik strošek za državo, ker vlada dela tako slabo, kot da obdrži to vlado za polno pooblastil in je odzivna na krizo, potem se bodo tako odločili in zato prevzeli odgovornost. In ker gre za veliko odgovornost, se prav, da jih pustimo v miru in da se odločijo po svoji lastni vesti, kako in kaj. In zato se tudi nič posebej ne trudim, ne zato, da bi jih prepričal, naj se odločijo za, niti jih posebej ne prepričujem, da naj se odločijo proti, ampak jim samo povem, kaj bom storil, če bom njihovo zaupanje dobil. Pri čemer, zelo iskreno povem, zato se tudi seveda postavljam z glasovanjem v zaupnici, dvoje, da imam nek načrt ukrepanja do izvolitve nove vlade in drugič, da ta načrt postavljam znotraj domačih in mednarodnih okoliščin, ki so zelo zapletene, vendar naravo tega zapleta se mi zdi precej dobro razumem in se mi zdi, da bo zato strateški odziv Slovenije na to pravilen, vsekakor v pravo smer. Tega ne bo morala storiti vlada brez pooblastil. Če poslanci menijo, da je bolj razumno tveganje za državo in njene ljudi, da podprejo mojo vlado, kljub temu, da sicer politično te vlade ne podpirajo a priori, bodo to storili za tem argumentom. Argument se kakor imajo. Če se bodo odločili drugače, vlada po 20. septembru pač ne bo več dela svojimi polnimi pooblastili, upravni aparat se bo praktično ustavil, tekoči posli so danes veliko, veliko premalo za to, da bi odgovarjali na številne izzive, s katerimi se soočamo doma in v tujini. To bo pomenilo, da se bo Slovenija praktično kot ena velika barka zaustavila in praktično potem brez krmiljenja in brez pogona bila prepuščena ko bi rekel, tokovom zgodovine in usode,
ne da bi kdo držal krmilo v rokah. Jaz mislim, da je to slaba odločitev za Slovenijo, vendar imajo pravico poslanci, da presodijo, da je morda ta vlada za to Slovenijo še slabša. In to pravico imajo in pustimo jim, da jo vzamejo resno v svoje roke. Prosim. Izvoli. Ja, še, imaš... Ne, ja. Poglejte, jaz sem leta 2008 nastopil v volilni kampanji za to, da bi zmagal in prevzel odgovornost za vodenje države v razmerah, za katere sem presojal, da bodo veliko slabše, kot je govoril velik del mojih tekmecev in nasprotnikov. Ta mandat sem tudi dobil. Sestavil vlado in opravil nekaj, po moje, zelo dobrih odločitev in projektov in tudi nekaj takih, ki bi lahko bili boljši ali drugačni. Mislim, da sem v strateškem smislu vendarle povlekel skupaj s kolegicami in kolegi tiste odločitve, zaradi katerih smo še vedno v zdravem jedru evroskupine in z vsemi možnostmi, da se na koncu te dolgotrajne krize izvlečemo iz nje kot zmagovalci, kot sem rekel na začetku. Zaradi tega imam in moralni in politični kredo v sebi, da si prizadevam za uspeh vnaprej. Pričakujem pa ne veliko ali nič, razen odgovornosti, ki sem jo dolžan imeti pred očmi, če bom mandat in zaupnico dobil. Samo to je. Moje edino pričakovanje, da izpolnim potem pričakovanja večine v državnem zboru, da z manjšinsko vlado opravim za težkimi nalogami. In jaz sem, tako menim, z ljudmi, ki bodo v torek ob zaupnici dobili ministerske položaje, menim, skupaj z državnim zborom sposoben to v večji meri opraviti. Stvari so pa zelo zahtevne in težke, upam, da to razumete. No, glejte, še enkrat, mogoče je to, tudi vidim v pogovoru z ljudmi, mogoče manj prisotno v naši zavesti, kot bi moralo biti na predvečer glasovanja. Vodim manjšinsko vlado. Vodim vlado, ki nima vnaprejšnje večinske podpore v državnem zboru. Poleg tega vodim vlado, ki ni v celoti popolnjena. Torej, težjih razmer za vodenje vlade v sicer zahtevnih gospodarskih, socialnih in političnih razmerah se skoraj ne morete zamisliti. Prva naloga je, da dobim v celoti kabinet. Ta kabinet bo opravljal svoje delo še največ leto dni. In v tem času moramo znova pravilno ekonomizirati z prioritetami. Glavna naloga mojega kabineta v prihodnjem letu bo, to sem že večkrat povedal, da Slovenija po verjetno precej dramatičnih spremembah institucionalnih, političnih in drugih znotraj Evropske unije, zlasti znotraj evroobmočja, ostane v evrski valuti. Temu najbolj globalnemu strateškemu cilju bodo podrejene vse obveznosti vseh slehernih ministrstv. Seveda ne so tukaj še druge naloge, ampak da, bom rekel, zelo jasno povem, kam bo usmerjena strateško naloga vlade v to smer. Marja? Zanima me, zakaj ostaja jesensko poročilo interno še naslednje dva dni? Je kjero jesensko? Umarjevo. Zato, ker ga vedno direktor predstavi na tiskovni konferenci. A lahko se poveste, kakšna je nova napoved za gospodarsko rast za letos, da se vsaj približno jim orientira? Pa še, ali vi zastopate stališče, da bi morala Evropska unija sprejeti možnost, da Grčija izstopi iz evroobmočja? Hmm.
Glede vašega drugega vprašanja, vprašajmo se, ali bi ameriške oblasti danes, vedoč, kaj je povzročil padec banke Lehman Brothers, jutri bo tretja obletnica tega dramatičnega dogodka, ki je spremenil svet, vsaj toliko kot napadi septembra 2001, ali bi federalne rezerve in ameriška vlada ravnali danes v primeru nevarnosti stečaja Lehman Brothersa kot so. Verjetno. Zakaj tako menim? Ker so, ko je potem efekt domin začel podirati ameriške banke, kot veste, je jutri 3 leta nazaj, poleg stečaja Lehman Brothersa bila prodana banka Merrill Lynch, začela se je kriza največje ameriške zavarovalnice. Takrat se je zganila ameriška oblast in zagotovila 700 milijard dolarjev pomoči finančnim in drugim institucijam, da bi preprečila nadaljevanje tega usodnega padca domin. Zakaj to govorim? Zato, ker moramo imeti to dramatično izkušnjo pred očmi, ko se sprašujemo o reševanju Grčije. Ali bi bankrot Grčije pomenil Lehman Brothers za območje evra? Poznavalci nas opozarjajo, da v veliki meri taka ocena drži. Zato osebno podpiram tisti evropski finančni in gospodarski politiki, ki se borimo za to, da, ukolikor je seveda to razumno tveganje, sprejmemo vse ukrepe, ki znotraj razumnega tveganja poskušajo rešiti Grčijo pred bankrotom, ki bi sledil, če bi se evropska in mednarodna finančna pomoč tej jugo-vzhodni evropski državi otegnila. Seveda, kot veste, tako kot drugi voditelji, ne morem in ne smem za voljo moje odgovornosti do slovenskih javnih financ in denarja davkoplačevalcev ustrajati pri tej pomoči čez meje tistega, kar smatram za še razumno tveganje. Se pravi, če bi ocenil, da tudi v primeru največje mogoče pomoči Grčiji ne bi uspelo, da se povleče iz svojih težav. Tega ne. Do takrat pa mislim, da je potrebno in mislim, da so tudi napori glavnih finančnih igralcev v evrskem območju storiti vse za to, da do take nevarnosti, ki je popolnoma nepredvidljiva. Popolnoma. Mi ne vemo, kje se bodo potem domine ustavile. Da storimo vse za to, da to sem pa zdaj povedal večkrat, povem še enkrat, moja ocena je, pravim, to ni ocena vlade, nismo se o tem pogovarjali, moja ocena je, da bo evrsko območje, pa tudi verjetno Evropska unija, zelo kmalo potrebovala zelo krepke institucionalne spremembe. Danes o tem govoril tudi, sem videl, predsednik Evropske komisije Barroso, govoril je o novem federalizmu. Pazite, to reči v Evropskem parlamentu, jaz sem tam preživel 4 leta, ni enostavno, ker je tam veliko političnih frakcij, ki ostro nasprotujejo takim razmišljanjem in so tudi dosegle, da je padla Evropska ustava. To me samo prepričuje o tem, da bomo priča takim socialnim spremembam, te morajo biti relativno hitre in dovolj velikopotezne, predvsej drzne. Zdaj je tak čas. Zdaj je tak čas. Naj to ponovim skupaj z predsednikom Barrosom, kljub temu, da nisva vedno enakih političnih pogledov. To je vprašanje na odgovor na drugo vprašanje. Kar se tiče prvega vprašanja, direktor, ki je bil danes na vladi, je predstavil jesensko poročilo. Umar v jesenske napovedi pričakuje, da se bo rast bruto domačega proizvoda v letu 2011 ohranila na podobni ravni kot lani,
in bo približno 1,5-odstotna. Glavni dejavnik rasti bo še naprej tuje popraševanje oziroma izvoz, ki se bo v obeh letih predvidoma povečeval, vendar bo. Glede na upočasnitev rasti tujega popraševanja, kot veste, je prišlo do padca gospodarske rasti tako v Nemčiji kot v Franciji in to po prvem kvartalu, ko je bila gospodarska rast izjemno obetavna, v drugem kvartalu izjemno zaskrbljujoča, do upočasnitve rasti, tako da bo gospodarska aktivnost v nadaljevanju tega leta in verjetno v prvi polovici prihodnjega leta nekoliko počasnejša, vendar bo še vedno v trendu okrevanja. Domači dejavniki rasti bodo tudi letos in prihodnje leto ostali skromnejši, torej še vedno smo v veliki meri najbolj odvisni od izvoza, zato sem tudi bil napovedal, da bodo, kolikor bodo lahko v okviru rebalansa in drugih ukrepov, zlasti proračuna 2011-2012, stimulusi, fiskalni stimulusi povezani z izvoznim gospodarstvom. Problem, ki smo mu pričali v Sloveniji, je izredna zadržanost kreditnih akterjev, previdnost pri izpostavljanju bank je očitna, zaradi tega se tudi domači deležniki vse pogosteje odločajo za kredite na tujih trgih. Moramo opozoriti, da nekateri kazalci opozarjajo Slovenijo na to, da bo morala iti v spremembe. Tukaj moram reči, da smo v spremembe poskušali iti dovolj zgodaj, ko še ni bilo tako slabo, kot je zdaj, pa je bilo zaradi teh ali onih razlogov zavrnjeno spreminjene razmer na trgu dela. Referendum je zavrnil tako spremembe na trgu malega dela, kot pri omejevanju oziroma preprečevanju dela na črno. Vse to je vlada pripravila in sprejela v državnem zboru in padla je pokojninska reforma. Odgovornosti za to vlada ne bo prevzela. Kot veste, sem pripravljen velikokrat prevzeti odgovornost tudi za tisto, kar mi drugi ne pripisujejo kot direktno odgovornost, zato pa ne bom prevzel odgovornosti. Vlada je spravila zakon o preprečevanju sive ekonomije skozi parlament. In danes bi imeli razmere na trgu dela veliko bolj fleksibilne, urejene in pod kontrolo. Pa jih so bile na referendumu zavrnjene. Ljudje imajo pravico zavrniti, vendar se potem morajo zavedati tudi konsekvenc. In so oni v tem smislu odgovorni za razmere. Za te razmere jaz odgovornosti ne bom prevzel. Pokojninska reforma je bila pripravljena in je šla skozi parlament z kvalificirano večino. Mi smo imeli pokojninsko reformo, ki jo zdaj nekatere države na hitro sprejemajo, med njimi tudi sosedna Italija, mi smo jo imeli pod streho. Sindikati so šli in izsilili po ustavni poti referendum. V redu, ljudje so odločili proti. Da ne bo kdo mislil, da to mineva brez posledic. To ima svoje posledice. Jaz odgovornosti za to ne bom vzel na svoje ramena. Jaz sem svoje delo opravil. Enkrat moram pa tudi jaz reči, da sem svoje delo opravil, in da so se drugi odločili drugače. In da morajo živeti z posledicami svojih ravnanj. Prosim. Lojze, si imel tešo vprašanje? Ja. Vprašal še v zvezi s tem. Napovedano je bilo, da boste danes, da bo vlada danes pripravljala sprejela izhodišče za pogajanje o plačah v javnem sektorju. Pa me zanima, če lahko kaj o tem poveste. To bo vlada tudi storila. Danes moje glavne desne roke gospe Kamnerjeve ni bilo na seji vlade in ker smo imeli nekaj drugih zelo pomembnih točk, smo se, in to je zelo, rekel, tehničen razlog odločili, da brez glavne pogajalke tega ne storimo. Mislim, da je to tudi prav, ker so to občutljive stvari in ker se ta hip ukvarjamo
z drugimi prioritetami smo se s temi tudi ukvarjali danes. Tako da. Še ena, ja. Jaz sem imela dve vprašanje. Najprej kolegica sprašuje, če lahko komentirate Janševe obtožbe, da je koroški lokalni odbor SD-ja, takratni protikorupcijski komisiji, dal prijavo. To je tiskovna konferenca vlade, tako da strankarskih nikoli ne komentiram, moram že takoj povedati. Ja. Dobro, potem bi vas pa prosila drugo vprašanje, pa na zakon o javnih financah, danes ste ga imeli v obravnavi, bo zagotovo naslednji teden sprejet, če lahko malce več pojasnite, v bistvu, kako boste omejili porabo, da bomo ostali na 45% BDP. Ker ne bo smelo biti drugače. Jaz sem danes to vprašanje še enkrat, kolikor je bilo mogoče jasno izpostavil, preden pride do zadnje revizije teksta, ki ga bomo poslali v državni zbor. Nikomur ne gre za to, da bi postavili samo neko administrativno raven, do katere sme iti javni dolg, ampak moramo postaviti instrument, mehanizem, ki bo sankcioniral preseganje te ravni. In ker imam tudi sam nekaj predlogov, ki sem jih bil dal finančnemu ministru, pričakujem, da bo do naslednje seje oziroma do naslednjega snidanja z ministrskim zborom predstavil tudi zamisli ministrstva za finance, kako bi lahko sankcionirali preseganje meje širšega dela države v bruto domačem proizvodu, ker je to tisti problem, s katerim se moramo soočiti. Ne samo reči, država ne bo prekoračila 45% ravni. Ne. Moramo povedati, kaj se bo zgodilo v primeru, če bo prišlo do prekoračitve. Ne vam povem, da bomo, če bo rebalans jutri in pojutrišnjem sprejet, držali deficit pod 5%, da bomo za 45% oziroma manj procenti smo tukaj nekje na meji dolga v bruto domačem proizvodu še vedno med državami, ki so v relativno varni coni evra, vendar pa seveda zamujanje z spremembami, ker na referendumih nismo uspeli, finančnim trgom pošilja napačne signale oziroma signale o reformni nesposobnosti države. In pravim, to zdaj ni več samo po moje političnim problem te ali one vlade, ampak institucionalni problem, če bo ostalo pri teh okvirih, ki smo jim zdaj priča. Ampak jaz, če bom mandat ohranil skupaj z ekipo, se teh vseh okoliščin zavedam, se bomo potrudili delati po naših najboljših močeh. Če bo temu tako, se torej vidimo prihodni teden, če pa vlada zaupnice v torek ne bo dobila, je bilo to naše zadnje srečanje na čelu te vlade, sem imel priložnost voditi 150 sej in sprejeti veliko pomembnih odločitev in upam, da bo mogoče prihodnost nekoliko bolj, ko bi rekel, mogoče bolj hrabro ocenila kakšne odločne poteze, ki so bile v tem času storjene. Prosim. Še eno vprašanje imamo, ja. Da se še malo navežem na dramatičnost razmer v evroobmočju. Če se denimo zadeve še za Avstrijo in če se za evroobmočje ne najde rešitev, ali obstaja možnost oziroma bi vi podprli vnovično uvedbo tolarja? V nekaterih državah se menda špekulira o vnovični uvedbi nacionalnih valut. Še enkrat moram povedati, nič se mi ta hip ne zdi bolj usodnega za blaginjo, kratkoročno, dolgoročno, naših ljudi, kot dejstvo, da ostanemo znotraj skupne evropske valute. Izhod Slovenije, tak ali drugačen, iz teh ali onih razlogov, iz skupne valutne skupine, bi za nas pomenil vrnitev nazaj, ne pa pot naprej. Mi smo majhno in odprto gospodarstvo, za nas je izrednega pomena, da smo tudi v smislu skupne valute upreženi skupaj z državami, ki so motor razvoja Evropske unije.
Mi nismo velika ekonomija, ki bi lahko manevrirala znotraj valutne vojne z svojim denarjem. Zato vam pravim, da je najpomembnejša politična naloga sleherne oblasti, tudi moje vlade, če bo dobila zaupnico v torek, da ostanemo znotraj enotne valute. Vse drugo je zelo, zelo slabo. Zato tudi ostajam, kot sem dejal, človek, ki zelo verjame v evropsko idejo in je absolutno prepričan, da je za narod, kot je slovenski, zelo pomembno, da je uprežen kot aktiven, kot žilav, kot živahen narod v skupne politike, tudi fiskalno. Nimam dobenih dvomov, kot sem večkrat povedal, še enkrat vam povem. Ni mogoče za 17 fiskalnimi politikami uspešno voditi evrsko politiko. To je menda postalo sedaj jasno. Da bi prišli do ene, bo po mojem mnenju potrebna nova pogodba. In moj nasvet je, da mora biti Slovenija zraven. Verjetno pa bodo tudi tisti, ki bodo menili drugače. Potem bodo tisti morali povedati našim ljudem, zakaj bi bila vrnitev na tolar za njih z vidika blaginje in varnosti ugodnejša. Jaz mislim, da temu ni tako. Se vidimo jutri v državnem zboru in potem prihodni teden. Hvala, predsednik.